Klekljanje je eden od načinov izdelovanja čipk, teh prefinjenih izdelkov domače in umetnostne obrti. Je torej obrt in umetnost hkrati. Obrt zato, ker se je tega posla moč naučiti, zato ker zanj obstajajo določena pravila in ker le utečenost, spretnost in izkušenost pripeljejo do želenega rezultata. In umetnost zato, ker kljub pravilom klekljarice dajo čipki svojevrsten pečat. Pod njihovimi prsti nastajajo mreže, okrogline, vijuge, povezave, ki so lastne vsaki klekljarici posebej, njenemu znanju, pa tudi domišljiji in pogumu, da na papircu kaj spremeni ali naredi po svoje. Leta 2006 je Špela Jamšek anketirala približno 50 črnovrških klekljaric o znanju klekljanja in njihovi lasti papircev. Veliko anketiranih žensk je izrazilo željo, da bi se nekajkrat mesečno srečevale, se družile in skupaj klekljale. Tako je prišlo do prvega srečanja, na katerem so se odločile, da bodo ustanovile klekljarsko sekcijo v okviru Društva klekljaric Idrijske čipke iz Idrije. Članstvo v sekciji se je zelo hitro večalo, zato so letos ustanovile Društvo klekljaric Črni vrh in Godovič. Predsednica je postala Marija Rupnik-Hladnik, strokovna vodja pa je že od samega začetka Anka Jamšek, učiteljica klekljanja na čipkarski šoli Idrija. Tako se klekljarice različnih generacij redno dvakrat mesečno srečujejo v prostorih osnovne šole Črni vrh, s katero tudi drugače zelo dobro sodelujejo. Cilj teh srečanj je pridobiti čim več novega klekljarskega znanja, pa tudi druženje med klekljaricami. V svojem dveletnem delovanju so pripravile nekaj razstav. Prva je bila razstava izdelkov z velikonočnimi motivi v vitrini pred dvorano v Črnem vrhu. Letos so na Sveti gori nad Solkanom s svojimi izdelki sodelovale na razstavi pirhov, v osnovni šoli v Črnem vrhu pa priredile razstavo na temo prti in pogrinki. Trenutno v Vita domu sodelujejo z razstavo, ki so jo s svojim programom same tudi otvorile. Naslednja razstava pa bo na ogled jutri in v nedeljo v gasilskem domu v Godoviču, saj članice društva prihajajo tudi iz Godoviča. Društvo klekljaric je namreč eno redkih društev, ki povezuje prebivalce dveh krajevnih skupnosti. Festival Idrijske čipke bi brez klekljaric in čipk izgubil svoj osnovni namen. Zato tudi Društvo klekljaric Črni vrh in Godovič na njem aktivno sodeluje. Vsako leto se nekaj članic udeleži državnega tekmovanja in znanja klekljanja. V sklopu lanskega festivala je Idrijsko-cerkljanska razvojna agencija posnela film o idrijski čipki v okviru projekta Po poteh umetnostne obrti in vina. Za potrebe filma je v Rudarski ulici v Idriji za bule sedlo tudi 8 članic društva klekljaric. Najmlajša med njimi, takrat še 5-letna Nika Hladnik, pa je svoje klekljarsko znanje pokazala tudi v Rudarski hiši v Idriji.
Klekljarice iz Idrijskega in Cerkljanskega so na letošnjem festivalu s svojimi klekljanimi figurami oblikovale kroglo kot simbol zahvale rudarski družini. 21 članic društva je za kroglo skleklo 25 figur. 4 članice, Frančiška Poženel, Jožica Rupnik, Sonja Habe in Valerija Mlinar, pa so na trgu svetega Ahacija s klekljanjem sodelovale ob otvoritvi spomenika rudarjev. Vse 4 je idrijski župan Bojan Sever v znak zahvale povabil na večerjo. Klekljarice društva si želijo pridobiti čim več novega klekljarskega znanja ter dosedanje znanje izpopolniti. Zato so se udeležile delavnic polpremet, kantu rožica in pajki ter delavnice za izdelavo voščilnic. Društvo Idrijske čipke ne predstavlja le doma, temveč tudi po svetu. V začetku maja sta v Melun blizu Pariza na povabilo moškega pevskega zbora Srečko Kosovili Zajdoščine odpotovali članice društva Marjetka Rupnik in Tonica Pivk ter v okviru kulturne prireditve Slovenska pomlad predstavili idrijsko čipko. Da ne boste mislili, da samo klekljajo, tudi na drugačen način pokažejo svoje znanje. Odlično so se odrezale tudi v televizijskem kvizu Družinski dvoboj na TV3. Pomemben del delovanja društva je tudi druženje. Zato se članice vsako leto skupaj poveselijo ob zaključku sezone ter ob novem letu.